Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Športno. Če vam rečem, da je naš gost visok kar 206 cm, boste dejali, aha, v studiju je kakšen košarkaš, kakšen odbojkar, kakšen rokometaš. Ne, v studiju je atlet, metalec diska, Kristjan Čeh. Kristjan, lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. 2.06 je sicer vaša velikost, ampak v zadnjem obdobju ste znani po velikem rekordu, torej po dolgem metru, 66 metrov, 29 cm. Kristjan, najprej iskrene čestitke za nov državni rekord. Hvala. Gremo pa pogledati najprej, v začetku leta 2020 ste imeli različne cilje. Prvi je bil preseči 65 metrov, drugi skrit pa na nek način uvrstitev na olimpijske igre. Prvi cilj ste uspešno izpeljali, drugega žal ne, ampak vseeno, kakšni so bili ti zares cilji za leto 2020? Zares cilje? To zdaj težko rečeno, tudi po koronavirusu, kot so to povedali, evropsko prvenstvo, olimpijske igre, so še neki pač cilji daljave, ampak le, pač postopoma treniramo, napredujemo in to so glavni cilji po moje. Ampak ko ste stopili v letu 2020, kakšni so bili takrat realni cilji? To sem želel vprašati. Realni cilji? Takrat na začetku sezone je bil cilj evropsko prvenstvo v Parizi člansko. Sedaj ste v bistvu izpolnili en del tega cilja, tisti med 65 metrov, Pariz ste prečrtali, Tokio ste prečrtali, ampak vseeno v začetku leta 2020 ste začeli zares. Z rame vašega trenerja Gorazda Rajherja ste vsak dan trenirali. Kako so bili narejeni tisti prvi treningi oziroma kako so potekali tisti prvi treningi? Prvi treningi? Ja, potem smo začeli sezono oktobra, če se prav spomnim. Može je to tako počasi, metanje, moč, malo zajbancije. Potem pa zimski del se je začel prav, ja, priprava meduline po 2 tedna, december, januar, februar, pa tako naprej. Veliko moči, na drugi strani pa tudi nekaj metov. Najprej me zanima, kaj počnete na treningih, kar se tiče te fizične pripravljenosti. Fizične pripravljenosti? Ja, predvsem v fitnessu moč, potem kakšna hitrost, poskoki, da ostanemo nekako vitalni, bi rekli. Potem pa večinoma tudi tehnike. Tudi tam se na kakšnem socialnem omrežju pojavi kakšna fotografija, kakšen podatek iz kakšnega vašega treninga in potem reče, aha, Kristjan dela čudeže, kar se tiče fizike na treningu. Kaj počnete oziroma kakšni so ti čudeže, kar se tiče uteži ostalih fizičnih priprav? Uteži? Uh-huh. Ja, to je zelo zanimivo. Ja. Uh-huh. Tam včasih tako zelo uživam v uteži, bi rekli, ko so predvsem više kilogrami gor. Vsekakor vam to pomaga potem pri metih, potem ste dejali, da ste odšli tudi na priprave na morje, ampak pred temi pripravami mislim, da ste bili tudi na zimskem državnem prvenstvu v suvanju krogle. Sicer kroga ni vaš prioritetni cilj oziroma prioritetna disciplina, ampak tudi tam vam je šlo dobro, ne? Ja, kroga res ni prioritetna, ampak mi je včasih paše me, to ti vse narečeno. Torej, glavna je disciplina med diska, potem pa občasna, ko ste dejali vam paše oziroma vam je v redu tudi suvanje krogle, dejali ste medulin, tiste glavne priprave v zimskem delu sezone, kako je bilo torej na Hrvaškem v medulinu? Ja, da bi rekel, da je bilo lepo, ja, lahko glih ni bilo. Aha. Je bilo kar zahtevno. Standardna baza, tam se veliko meče, dejali ste tudi po 80 metrov na dan. Nekako recimo so sestavljeni treningi v medulinu? Ja, zjutraj, ko se najemo malo pauze, sem pa ta, pa jutrajni trening, naprej ogrevanje, kakšne pol ure do 45 minut, potem pa meti, tako sem rekel, zimski del bili tudi do 80 metrov na trening, najprej iz mesta, za leto, možda kaj specifike vmes, potem seveda kosilo, spet počitek, lepe, kakšne 2 urci spanca, potem pa fitness, te slačne tudi pravo delo. Ja. Sedaj ste omenili po treningu oziroma med treningu spanec. Ste utrujeni ponovadi po treningu zelo oziroma kakšen, ko so ti težki treningi, kako se športnik takšnega tipa kot vi počutite? Ja, lahko sigurno ni. Ja. Ponovadi me po treningu metov začnejo fejs noga boleti. Ja. Dejali ste tam na Hrvaškem, ste upravili tudi po 80 metov na dan. Koliko recimo metov pa upravite v recimo rednem trenažnem procesu na dan? Zdaj smo čeli, da bo spet prišel malo tekmovalni ritem, bomo spustili mete, 40-50 metrov, ampak še vseeno je to kar nekaj, bi lahko rekli. Vsekakor veliko metov, ampak tudi na začetku malo krajši iz mesta, potem pa tisti daljši in potem na polno, oziroma kako poteka ta del? Ta del je najprej malo se ogrejemo z diske, potem pa z mesta, malo na easy bi lahko rekli, moče po travi nazaj. Potem pride kakšna moč, kakšna specifika, kakšna četrta, tri četrte, pa tudi fore. Potem pa z leto, ja,
Ne vedno na polno, ker sejo, na tekmi lahko na polno ne žigamo. In za ogrevanje je potem po Medulidu hitro prišla tudi prva tekma, ki je bila na Ptuju zimsko državno prvenstvo v metih za mlajše mladince, se mi zdi, in pa za člane. Potem ste v bistvu že na tisti prvi tekmi zablesteli, pokazali, da ste v dobri formi. Kakšen je spomin se dali na tisto tekmo, prvo uradno tekmo na Ptuju? Prvo uradno tekmo, ja, so lepe spomine, da odprem, mislim, sezono sicer zimsko, ampak vseeno letošnjo leto z 63-48. To je malo pod mojim osebnim rekordom bilo, to je res ne bilo slabo. Uh-huh. Ja, bila moča prva tekma, malo bolj živčno, tako po dolgem času spet tekmovati. Nekateri so potiho pričakovali, aha, Kristjan bo že kar na prvi tekmi ponovno postavil osebni rekord, ampak se mi zdi, da ste bili kar zadovoljni v tistem obdobju, ne? Ja, res bi kar zadovoljni bili iz onega težkega trenažnega procesa, s priprav prišli direktno domov na tekmo in ja, naj bi si mogel boljšega zaželeti, ko blizu osebnega. Vaš trener Gorazd Rajher je dejal, da ste recimo iz istega obdobja lansko leto, torej v letu 2019, torej v isto obdobju letu 2020, na začetku sezone vrgli disk za, ne vem, 2 metra več in to je bil dober pokazatelj za nadaljevanje sezone, ne? Ja, res je. Lansko leto na zimskem sem vrgul, se mi zdi, 60 pa nekaj, 61, več nisem. Letos pa 63 pa pol skoro. Tu se je že videla določena razdalja in potem je bilo prvo večje tekmovanje pred vami, torej v Madeiri, mislim, da na Portugalskem bi bilo potem tekmovanje evropskih pokal v metih, ampak žal ni šlo. Ne? Takrat ste v bistvu šli po kakšno medaljo na Portugalskem oziroma ste upali na kakšno medaljo, ne? Ja, jaz bi te bral naslov z dolska leta, ne? Pa spet zlato pobral. Tako, super. In potem žal korona, kriza oziroma celotno stanje je ustavilo torej epidemija koronavirusa in potem ste se na nek način ustavili, ampak navidezno ustavili, ne? Treningi so potekali naprej, kako so potekali v tem času treningi? Mogoče tiste teden, ko se začela korona, ko tudi korona kriza, mogoče smo imeli tedni pauze, a potem smo šli postopoma naprej, mogoče še prvi dan na štadionu trenirali, potem več nismo smeli, smo si poiskali kamen veteran ptujski, Dušan Koren, tam v Dornavi krog, zbetonira neko ploščo zraven ribnika in smo tam metali. Lahko rekli, da smo metali res pač 100% metali, ne, da tako bi na štadion naredili. Tako so pač tam. Malo smo mogli pokusiti, malo dalje, ampak je šlo. Potem fitness pa smo si naredili na Desterniku, pri našem predsedniku kluba, kjer ima gore firmo, ima spodne prostore še, kaj bi rekli, za pisarne narediti, ampak ima samo betonsko plato in smo pač tam si prinesli uteži, z štadiona in smo tam tudi uteži delali. Ampak tudi ta del uteži, ki ste jih sedaj navedli, ste v bistvu delali na polno oziroma so potekali za res intenzivni treningi, ne? Ja, so potekali intenzivni, nimamo kaj pač. Ampak niso pa glih bil, ne, zdaj, da bi rekli, kilaže zdaj na vrhuncu, ker seveda dol nisem bil vršte. Ampak Dornova rezervna rešitev je bila pa fantastična, ne? Res je bila, ja. Dejali ste, morali so malo pokositi, namreč Dušan Koren je tudi odličen atlet, veteran, ki meče različno orodje, ampak ne tako daleč kot vi, tako da, ne vem, do enega polja mogoče vrže Dušan, vi pa precej dle. Koliko dle so potem morali pokositi oziroma dejali ste, medaljišče je bilo urejeno, ne? Ja, je bilo vse bilo pokošeno, tako do enih 30 metrov, ne? Potem pa sem pač sam si pokosil še do, tam do 70. Ja, super. In potem po tem trenažnem procesu v Dornavi se na nek način stvar sprostila, ste se potem vrnili tudi na mestni štadion in zadnji treningi, torej pred tekmovanjem v Domžalah, so potekali potem na štadionu naprej, ne? Ja, zdaj že ene, kaj rekam, 4 tedne treniram na štadionu, nekaj tak. In na štadionu so pred kratkim postavili tudi novo kletko oziroma so jo premestili iz tistega starega polja, torej ob semaforju oziroma iz dela stadiona na drugi del stadiona, so pogoji tam v redu oziroma kaj pomeni ta sprememba sedaj, da mečete na pomožno igrišče disk? Mislim, sprememba ni nekaj velika. Res je, da je krog je tak nove, so zbetonirane novega, samo pač okolica sem malo spremenila, drugače mečem lahko isto, pač tam lahko mečem vsa orodja tam, ampak kdaj pa bi lahko ti metali malo na glavnem, ne? Kakaj disk pa to bi se lahko tam metalo. Pogoji so se sedaj izboljšali, lahko mečete kadarkoli oziroma kaj, kakšni so sedaj tam pogoji? Mislim, pogoji so tako, kot so vedno bili, da pa pač ne lažem, pač vedno tudi ne morem metati, ne. Tudi pač mislim, fuzbaleri tam imajo treninga, pa to ne moram vedno metati, pač ko se meni zazdi, ne. Tako, trenažni proces je bil torej učinkovit, to se je videlo pred kratkim na posebnem mitingu v Domžalah, športni park v Domžalah.
prvi met še verjetno malo, ne, ni šlo, potem drugi met pa je bil fantastičen, ne. Ampak dajmo se ustaviti pri prvem metu, ste šli še takrat na tekmovanje s kakšno željo, po dolgem času ponovno na tekmovanje malo treme, oziroma kako je bil takrat prvi met. Je tudi bilo na tekmovanju, kaj zvem, kakšna nova pravila so vam zverili temperaturo, oziroma kako je bilo na tekmovanju? Ne, nekaj pravil posebnih ni bilo, mogoče ni bilo resno toliko gledalcev po tega, malo v manjših skupinah, ampak mislim, da je kar normalno potekalo. Res pa prvi met, ko sem prišel notri, mogoče malo bilo fest notri nabijalo, ampak meni zdi, ki je bilo preveč, malo še preveč adrenalina. Da se tisti met, mislim, tak na hitro nekako naredil. Ko ste se potem po tem metu zvečer pogovarjala, po rekordu ste dejali, da ste, ko ste šli drugič okrog, torej za drugo serijo, da ste bili še vedno poln adrenalina, poln energije in met je bil zares vrhunski. Dajte ga malo opisati, no? Ja, ko so v krog čudo, sem še malo še enotri nabijalo. Ampak je bilo tista prava mera adrenalina, neke energije. Sem prišel noter v krog, tak sproščeno vedel sem, kaj moram narediti. Trenirali smo, seveda. In sem šel v met tako kot na treningih. In tudi ja, pri zmetu sem čutil že, da je dolgi met. Tudi to ste dejali, da ste čutili, da ste vrgli daleč, da ste imeli občutek okrog 64 metrov in potem ste slišali 66, 29 in presenečenje je bilo veliko, ne? Ja, res je bilo. Nisem si predstavil, da je tako dolgo vrženje. Vedel sem, da trenirali smo dobro, letelo na treningih tudi je daleč, ampak 66 pa ja, si noben po mene je mislil. To je vsekakor vrhunski met, ga lahko mogoče še iz vašega atletskega vidika oziroma iz tega metalskega vidika malo opišete, kaj je šlo tako v redu oziroma tako fantastično, da je tako dobro letel. Vse stvari so se v krogu poklopile, vi ste pravilno odvrgli oziroma kako je bilo? Ja, jaz sem pogledal posnetke, ja tudi sem potegljal z treh različnih kadrov isti met, tako da je bil, meni se je zelo, mislim, tehnično zelo dobro to, kaj smo trenirali, natrenirali. Je res, moče bi še mu par stvari dodal, to ga tudi Gorast rekel, da še par napakic vidi, ampak to je seveda za naprej. Po tem metu ste se malo sprostili, ampak meti so bili še konstantni, potem zelo, zelo dobri, torej kako bi ocenili potem celotno tekmovanje? Ja, bi ocenil kot odlično tekmovanje. Ja. Na koncu samo en meč teje, tako da samo enega moraš zadeti in to je to. In tega ste zadeli v drugi seriji in po 21 letih ste popravili državni rekord, ki ga od leta 1999 držal Igor Primc. To je bil na nek način tudi eden izmed vaših glavnih ciljev, podrediti torej državni rekord. Po 21 letih vi ste stari 21 let, ne? To so tako, ja. Vse se je na nek način poklopilo. Kako velik izziv pa bil to za vas, torej popraviti to državni rekord? Izziv, mislim, izziv za to treniramo, ne pač. Državni rekord tudi ni bil nekaj. Ne vem kako daleč, ne. Vedlo se je preko slega, bom dobil. Pa mislim, dobro je, kaj se je te lih rekord zgodil konstantno narodu. Torej vse se je na nek način vrtilo, se je zavrtilo torej 21 let potem, sedaj ste vi stari 21 let, zelo mlad atlet ste, prišli ste do 66-29. In ta rezultat ima trenutno zelo, zelo visoko vrednost tudi v mednarodnem smislu oziroma v svetovnem smislu, kar se tiče meta diska. Vi sami ste dejali, da gre za šesti najboljši rezultat na svetu in pa tretji najboljši rezultat v Evropi. Številke povedo vse, ampak vseeno, kaj povedo recimo za tako mladega atleta, da ste tako v vrhu v vaši disciplini? To pomeni, da mogoče sem neki, kaj bi rekli, ne da to uporabljamo te besede, talent, ne. Ampak tudi dosti treniramo, treniramo za to, niso za stojn 4 ure, 5 ur na dan na štadionu. Kaj pa vam odpira v bistvu tako dober rezultat, ne vem, nastope na kakšnih večjih mitingih, dostop do kakšnih sponzorov, oziroma kaj pomeni to? Ja, to bi zdaj prineslo res odprto pot na vse večje tekme, mitinge, v Evropi in po svetu, ko sem šesti na svetu in možete tudi kakaj sponzore nove, bomo videli, kako bo. Super, 66-29 je vaša nova rekordna znamka, državni rekord. Po tekmi oziroma po metu je prišel verjetno Gorast prvi vam čestito oziroma kako je bilo. Verjamem, da so atleti tisti, ki iskreno čestitajo za dober rezultat. Kako je bilo torej v Domžalah? Jaz bi rekel, da je bilo mogoče malo obratno, te ko smo čuli 66, mogoče je Gogi še bil malo tak, ni točno vedel, ni realiziral. Jaz sem pa te do njega tudi prišel. Sta objela, pa je to to. Kaj pa atleti, v bistvu, kako atleti gledajo? Ker, kot sem dejal, atlet dela za sebe, v glavnem razen mogoče v kakšnem štafetnem teku, ker je v bistvu skupinsko in verjamem, da atleti znajo ceniti dober rezultat in vaš rezultat je odličen, ne? Ja, res je.
Kako so vam čestitali oziroma kako so gledali na ta rezultat? Ja, mislim, da so bili vsi zadovoljni, vsi okoli tam, kaj so videli tisti met in tudi jaz sem bil sam zadovoljen s tem. Kdo vam je najlepše čestito in kako je to bilo? Najlepše? Oziroma, katere čestitke ste bili najbolj veseli oziroma zakaj? A, to se težko reči. Dosti je bilo. Od takrat naprej vam telefon bolj redno zvoni, kličejo vas verjetno različni mediji, kako ste s tem? Mislim, zaenkrat še je tu v, mogoče že malo izven meni normalno, ampak navajam se. Navajate se na ta medijski blisk tudi v naši oddaji. Vas sedaj sprašujemo o teh vseh metih. Prišli ste torej do novega mejnika. Sedaj na nek način se bodo tekmovanja normalno zvrstila. Kakšni so torej vaši cilji v tej sezoni oziroma katera bodo tista tekmovanja, na katera bi lahko realno šli v tej sezoni? Tekmovanja? Jaz bi, mislim, je realno tudi in lahko bi šel tudi Golden, Continental Golden Tour. To sicer najvišji mitingi, kaj se gre v metu diska, ko ni več diska v diamantni ligi. In meni se zdi, da kar realno, da bi ta lahko prišel. To je torej glavni cilj, tekmovati torej na najvišjih tekmovanjih, torej kot ste dejali pač tega ranga, ne? Ja. Kako pa pride atlet? Ja, vi imate, koliko sem slišal, tudi menedžera, ne vem, iz Češke, oziroma kako lahko pride atlet na takšen miting? Ja, zato potrebuješ res menedžera, da ti nekaj, da se dogovarja z organizatorjem, pojete organizator vzeme in to je v bistvu to, samo malo je zakomplicirano. To je bilo zdaj zelo enostavno povedano, ne? Tisti, ki vas gledamo, tudi izgleda recimo enostavno tam med disk, ampak daleč od tega, ampak recimo vaš trener Gorazd Rajher je na zadnjem treningu, na katerem sem bil dejal, da sedaj bo tista stvar, na kateri boste gradili neka konstantnost. Kakšna bi naj bila v rezultatskem smislu ta konstantnost v tej sezoni? Konstantnost? Jaz se čujem nekaj, da sem konstanta, 64, mogoče 65, bom zelo zadovoljen, če bo to nekaj konstanta. 64, 65, recimo met nad 65 metrov bi bil dovolj recimo tudi za normo za olimpijske igre. Vemo, letos olimpijskih iger v Tokiju ne bo, prihodnje leto bodo te igre na Japonskem, imate leto ni več časa, sedaj ste postavili odličen rezultat. Torej, sedaj je vedno bolj realna možnost oziroma zelo realno, da boste na Japonskem nastopili. Kaj pa morate narediti, da boste zares nastopili na olimpijskih igrah? Kaj morate narediti? Jaz mislim, da tako kot do zdaj trenirate, po istem načelu, kot smo do zdaj trenirali, moče več malo tehnike popravljati in to je moje to pot do olimpijskih igr. In potem je to realen cilj? Ja. Vsak, jaz bi rekel, da ja. Vsak športnik sanja, torej, oziroma atlet sanja za nastop na olimpijskih igrah. Torej, vi lahko realno razmišljate v to smer, da boste drugo leto na Japonskem, ne? Ja, res lahko. Super, zanima me, torej, cilje sva dejala za letošnjo leto, za prihodno leto. Je to pritisk, recimo, ne vem, da pritiskamo na vas, da greste na tako tekmovanje, oziroma sedaj ste recimo prišli do neke meje, dejal sem prej, da mediji sedaj morda vas malo bolj oblegajo, to za vas pritisk, ste v redu s tem, oziroma kako prenaša športnik recimo takšno stvar? Ne, neki pritisk veliki, da ni. Mogoče se zgodi kdaj, da jo en me v takem momentu pokliče, da bi, ne vem, narejši mu odložil. Ampak tako to je. Greva še malo pogledati, torej, kaj počnete, recimo, ne vem, zelo, zelo dosti časa posvetite atletike, dejali ste doma, imate tudi kmetijo, torej povezujete vse, ampak kaj torej počnete v tistem času, ko ne trenirate atletiko? Ko ne treniram? Jaz bi rekel, moče doma, kaj pa se postori, ali pa tudi za faks, malo se pripravljam, učim, pa kako to večinimo. Kako gre na faksu, v kateri faksu obiskujete? Univerza za kmetijstvo in biosistemske vede, zdaj sem drugi letnik agronomije in jaz bi rekel, da mi kar dobro gre. Da se kaj ste izbrali ta faks? To res, kaj me kmetijstvo veseli, to hočem tudi delati po športni karieri, imam že mogoče nekako začrtano pot, pač mislim okvirno, kaj želim delati. Tako da najprej še nekaj let začrtana športna pot, potem pa boste se posvetili kmetijstvu, če sem prav razumel. Tako nekako, ja. Ok. Krisen Čeh, najlepša hvala za to gostovanje in ta pogovor na Ptujski televiziji PTV. Želim vam torej čim bolj konstantnih metov, ne vem, čez določen čas, nov državni rekord in seveda vsi skupaj upamo, da bomo torej po letu 2008 ponovno imeli leta 2021 olimpijca, ki mu rečemo Krisen Čeh. Hvala.
Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, gledali ste oddaje športov na tujski televiziji PTV. Z nami je bil Kristjan Čeh, odličen ptujski metalec diska, ki je pred kratkim postavil nov državni rekord, ki znaša 66 metrov in 29 cm. Hvala lepa za pozornost in srečno do prihodnič.